Torej, tistekrat in tam, kjer sem jaz bil, so bili naravnost idilični. Odgovornost ne samo za lastno obnašanje, ampak prav v odnosu do tovarišev, s katerimi si deloval. To se pravi, če je bil tovariš ranjen, da se ga reševal. Celo če je padel, da se njegovo truplo reševal, da ga ne bi dobili sovražniki v roke, pa onečastljeno in kaj. To je bilo tako samoumevno, da si ti iz tega občutka časti brez pomisleka tvegal lastno življenje. Tako sem jaz enkrat 3 kilometre približno vlekel na smrt ranjenega, na srečo, da so Nemci vedeli, da je nekje v bližini partizanska brigada in niso se spustili v, bi rekel, neposreden lov, ampak so v strelcih me zasledovali in jaz tiskrat sem bil skoraj prepričan, da bom padel, tudi jaz, ne. Ampak vprašanje časti je bilo v tistih in takih trenutkih močnejše od misli na lastno preživetje. In naj povem eno anekdoto o teh odnosih. Pozneje, eno leto pozneje, ko sem bil eno leto posojen oziroma vojska me je posodila civilni družbi, če smem tako reči, da sem pomagal organizirati slovensko partizansko šolstvo na celotnem teritoriju Primorske. Jaz sem deloval seveda ves čas na Krasu. In že potem sem šel ponovno v enoto, ne. In jaz sem zelo sodeloval kot kulturnik, pisal pesmi, na mitingih recitiral. Brigade so se imenovale po pesnikih, jaz sem bil v Kosovelovi brigadi, ne, pa je bil Gregorčičev bataljon in potem brigada, Jelevstikova brigada. Mislim, kultura in boj sta bila zlita drug z drugim takrat. No, in s tem, ko sem že eno leto bil v prosveti, da sem ustanavljal šole, poučeval, bil okrajni ravnatelj in kaj vse, ne vem, se počel, vse, kar je bilo treba, in na mitingih dostikrat recitiral svoje pesmi, posvečene prav tistemu času. In ko sem pozneje ponovno šel, ko smo mislili 44 leta, da bo naslednji dan konec vojne, so me spet vpoklicali v oboroženo enoto in sem bil pri minercih. In ko sem enkrat šel s kolegom minirati progo med Gorico in Trstom, tam pri Doberdobu, padeva v zasedo, nemško zasedo, in še danes na meni nepojmljiv način ostaneva živa, ne vem. Jaz lahko si mislim, da je bila taka skupina tistih Nemcev, da je streljala mimo naju, da ni hotela naju ubiti, ker je nemogoče, če smo prišli na 10 metrov, da nas ne bi, potem, ko smo bežali, da nas ne bi postrelili. No, kakorkoli, komandir je sklical sestanek enote in je rekel: a ste videli, danes bi Ciril kmalu padel, po čudežu je ostal živ. Debelo smo gledali vsi, jaz najbolj. Je rekel: ko bo nevarno, Ciril ne bo šel več na akcijo. On pesmi piše. Torej, biti oblikovalec slovenske besede na Primorskem, ko je bila prepovedana uradno raba slovenske besede, in ko sem bil jaz zaradi slovenske besede izključen iz šole 2 leti prej, so ti fantje častili slovensko literarno besedo, pesem Gregorčiča, Prešerna. Tu se je vse recitiralo neprestano, nosili so knjižice, miniaturke Prešerna in Gregorčiča v žepu, jaz tudi. In one so bili brez pomisleka pripravljeni, da mene čuvajo tako rekoč na varnem v bunkerju, one pa gredo v akcijo, in v enem letu jih je polovica padlo. To se pravi, da so bili zavestno pripravljeni svoje življenje
postaviti meni v bran, da one padijo za to, da jaz kot pesnik, ki nisem bil po današnjih merilih takrat nikakršen pesnik, ampak sem samo pesme pisal. Ne? In tolikšnega tovarištva, tolikšne etike, kot se je takrat doživljal, povedal sem en primer, takih je bilo več, nisem nikoli ne prej ne pozneje v življenju srečal. Tako da v samem času bojev je bila partizanska etika na herojskem vrhu in čista. Dogajale so se stvari po vojni. Ko se enkrat konča, ko imaš občutek, da je vsega hudega konec, tiskrat pa pridejo na plan neobvladljive človeške strasti in seveda že prvi politični računi, obračuni in vse hudo. Zato jaz sam tudi danes, ko se revidira pretekla zgodovina, zmeraj pravim tako, nekaj je tisti del, ki je bil čisti boj za osvoboditev in pri Slovencih še posebej, za razliko od Francozov, od Čehov, ne vem koga, še za združitev Slovencev v isto skupnost, je bilo čisto in etično. Pozneje se je pa zgodila tista strast, ki sem omenil, da nekdo, ki ima orožje v rokah, dobi tisto občutek, da enkrat lahko tudi sam odloča, kako ga bo uporabljal in išče sovražnike in se maščuje in seveda dogajajo se stvari, zaradi katerih potem dostikrat pade senca tudi na tisti idealen in idealistični del antifašizma, antiokupatorstva in vsega, kar je pač bilo v letih 41-45.